Lep pozdrav in dobrodošli v poslušanju kolesarskega podcasta Coffee Ride. Moje ime je Uroš in v tej epizodi je z mano na kranski klobasi in pivu sedel Luka Mezgec. Pa prisluhnimo, kaj mi je povedal. Če ti je podcast Coffee Ride všeč, se naroči nanj. Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify, Anchor in na www.coffeeride.com. Takole, danes v moji družbi Luka Mezgec. Luka, lepo zdrav najprej. Živa. Ne bi jaz zgubljal besed, pa bom jo dal kar tebi. Torej, ena kratka predstavitev, kako bi samega sebe predstavil, kako se ti vidiš? Ja, v bistvu, kaj pa vem, vedno rečemo profesionalen kolesar, pod temo me tudi poznajo, zdaj že toliko časa sem na temo in vedno rečem, da sem kolesar in to tako je. Super. Snemava podcast Coffee Ride. Kakšno kavo rad piješ? Kakšno imaš rad? Zadnje čase kar največ espresso, da res občutam tisto kvaliteto kave. Superca, kakšna posebnost pri espresso, kakje posebne preference? Ali... Ne, v bistvu imam doma tale kavan aparat in si rad malo eksperimentiram, odvisen kakšna zrna dobim, potem delam malo kako zmelam in koliko časa jo postim, malo okušam in tako naprej. Tako da se kar dosti časa ukvarjam tudi s kavo, ja. Super, vrhunsko. Zdaj, z nekaj gosti sem že govoril o tem, kakšno je tvoje mnenje o kavah, recimo v Franciji ali pa v Španiji, Italiji. Razlika je več kot očitna, ne? Ja, siguran je v bistvu. V Italiji še zmer, saj v povprečju na takih random točkah dobiš najbolj kvalitetno kavo, medtem, ka Francija res ne slovi kot dobra kava. Španija pa tudi kar lahko najdeš solidno kavo, ja. Ok, nekako ne morava začeti pogovora kakor drugače kot pa tako. Kako poteka tvoja rehabilitacija? Je vse že ok? So še kakšne bolečine? Kar, mislim, da zdaj sem na nekih 100% takih, kakor sem bil pred padcem. Vse lahko delam brez kakršnih kol ovir, brez težav, brez bolečin. In tudi trening poteka v tej smeri. Glih včer sem bil v bistvu v fitnessu, sem nazaj dvigoval take kile v počepu kot v bistvu v top formi v fitnessu in s tem sem res zadovoljen. Ni nobenih bolečin, ne pred treningom, po treningu, niti med treningom in to je v bistvu najbolj pomemben. Pred nekaj leti si odgovoril na dokaj podobno vprašanje, pa morda zdaj, je to tvoja najhujša poškodba v karieri ali je bila še katera hujša? Ne, zdaj pa lahko rečem, da je bila ta najhujša. Ja. Predtem sem si zlomil enkrat eno koščico v zapestju, pravzaprav kar dvakrat tisto koščico v dveh različnih priložnosti, tako da ja, zdaj ta zlom dela medenice je bilo pa res najhuj, kar se mi do zdaj pripetil. Pa potrkava zdaj, da ne bo več, ne? Ok, omenil si trening z utežmi, torej ga tudi ti zdaj, če zimo izvajaš, je kak poseben način, kako ga izvajaš, imaš kakšne treninge napisane? Ja, jaz sem s fitnessom povezan že kar mnogo let, pravzaprav že v času, ko sem bil gorski kolesar, smo veliko delali v fitnessu, z vajami v fitnessu me je spoznal v bistvu moj prvi trener Bojan Ropret in še danes po vseh teh letih me kontrolira, če sem le v Sloveniji, sva se dobiva, me malo pogleda, kva počnemo v fitnessu in tako naprej. Zadnja leta sem tudi aktivno sodelujem z Bodyfit verigo fitnessov, kjer mi tam vsi svetovalci njihovi so zelo kvalitetni in mi pomagajo pri izvedbi treninga. Tudi Marko Geršak, praktično lastnik Bodyfit vatb, mi veliko pomaga, vsaj enkrat na let se dobiva in me tako celostno pregleda, mi da kakšne nove vaje, mu povem preko pogovora, se veliko zve, kva ti primankuje, kje ti primankuje, zato, ker vemo, da človek oziroma kolesar, profesionalni športnik je tok hiter oziroma tok močen, kakor je močna najšibkejša njegova mišica in jaz se tega načela držim in res probam najprej celostno, nekak splošno kondicijo, dobiti na visok nivo in potem se šele specializiram v kolesarstvo. Odlično. Super istočnico si dal. Namreč skoraj vedno napovem svojega gosta in dam možnost poslušalcem, da postavijo vprašanje. In Žan je postavil eno vprašanje in sicer koliko kilogramov dvigneš v počepu?
To je zdaj eno tako fitnesersko vprašanje. Zdaj, če delam tako neke navadne serije, se pravi 10-12 ponovitev, delam nekih 120 kg, tisto maksimalno eksplozivno, 4-5 ponovitev, pa mislim, da sem delal maksimalno 160 kg. Ok, se ta kilažer razlikuje takrat, ko si v sezoni ali pa izven sezone? Ja, siguren, izven sezone je kilaža večja. Že sam zato, ker tudi trup in vse te podporne mišice, da ti vzigneš tako težo, v bistvu noge niso nikoli problem, ampak problem je hrbet, trup, da vse to stabiliziraš in ja, v sezoni sem nekih 3-4 kile lažji in večinoma je to tudi sam mišična masa, ne, v zgornjem delu trupa, tako da ja, se pozna. Zdaj, glede na to, da je zima, odhajaš kam na kakšne zimske priprave? Ja, v bistvu imamo klubske priprave, se nam začnejo 4. januarja, letos prvič v Južni Italiji in sicer gremo iz Palerma do Barija. Potem se pa že praktično začnejo dirke konc januarja, začetek februarja, tako da smo skozi v stiku. Bral sem tudi, da si bil na višinskih pripravah. Zdaj, kako poteka priprava na višini za recimo šprinterja? Nekateri to veliko bolj povezujejo z climberji, torej plezalci. Kako pa je pri tebi oziroma pri šprinterjih? Ja, zdaj, te višinske priprave so zelo taka občutljiva tema. Mislim, da tudi zelo individualen pristop je, kar se tiče treninga. Vsak kolesar ve približen iz izkušenj, kva mu streza, koliko intenziven trening, kje, na kakšni višini in tako naprej. Tako da saj jaz zase lahko povem, da glede na to, da sem hiter kolesar, lahko rečemo tudi šprinter v določenih momentih, ne morem jeti na neke višinske priprave, da bi bil na vrhu hriba, lahko pa grem, ne vem, ali v višinski apartma, kjer še zmer lahko treniram po ravnini, ali pa en tak zelo dober trening center, bi rekel temu, je v Livinju, ker vemo, da je tam nekak na planoti gor na 1800 do 2200 metrov in tam še zmer so tok položni klanci oziroma neke ravnine, kjer se da tudi šprinte natrenirati. Ne. Bili smo tudi v bistvu Lake Tahoe v Kaliforniji 2018, se mi zdi, in tam je bilo pa sploh idealno, ker smo bili praktično cel šprinterski vlak za tur tistega leta, ker pol kasneje nismo šli, ampak vsem trening tam je bil res kvaliteten. Lake Tahoe je na 2200 metrih in v bistvu lahko narediš 140 km krok okoli jezera čiste ravnine. Vrhunsko. Greva nazaj na začetek, torej na tvoj začetek. Kakšen je sploh bil? Bil je tako zanimiv, čist po naključju sem nekako prišel v kolesarstvo in sicer imel sem en kolo, tak malo bolj, lahko bi rekel, nek poprečen rang, ki so mi ga ukradli izpred hiše, sem še v Kranju živel in potem je bila glih birma v tistem času, se pravi konc 8. razreda, ne? In sem jaz vznar, ki sem ga dobil za birmo, se spomnim si prijatelji so skuterje kupovali, pa ne vem, razne druge stvari, ne. Jaz sem pa ves ta denar zapravil za kolo. In vsi moji sosedje, 4-5 let starejši, so rekli, ma, ti pa si en bedak, se da ves denar tog denarja za en kolo, ki se sploh voziš ne s kolesem. In jaz vem, takrat so mi bili pač te starejši prijatelji idoli, ne, sem se rad z njimi družil, sem se veliko tudi od njih naučil, glede na starostno razliko. In sem rekel, ne, zdaj pa jim bom dokazal, da je drugač in sem se začel nekako voziti s kolesem, da bi jih prehitil. Ne. In ta kolesarstvo me je pol kar zagrabil hiter. Bilo je še neki ljudi vmes, recimo od sestre mož, je bil tudi tak navdušen gorski kolesar, me je parkrat pelal po terenu, ker prej sploh nisem vedel, ne, kva je to gorsko kolesarstvo. In sprva se spomnim, sem se zmer vozil sam zato, da sem prišel na vrh klanca, ki je sledil pol nor spust. Ne. To me je v bistvu pritegnil spusti. In z leti oziroma z meseci treninga, ki sem postajal boljši tudi v vožnji na Okrebr, sem se spomnim, začel se malo štopati na ta klanc, na un klanc in pol nekako dobiš to kolesarsko družbo in te potegne. Naslednje vprašanje se pa navezuje ravno na kontra stvar. Torej, kaj bi počel, če ne bi bil kolesar? Kaj meniš, da bi počel? Ja, verjeten bi zaključil faks in bi imel nek, kaj jaz vem, ne morem reči poprečen življenje, ampak siguran bolj umirjen,
Saj, kar se tiče potovanj, življenja v tujini in tako naprej. Zadnja leta živim iz kovčka praktično in bolj umirjen življenje si predstavljam, ja, edin to lahko rečem. Grega je postavil eno zanimivo vprašanje, ki menim, da ga bom kar umestil v moja klasična. Torej, kdaj si, če se seveda spomniš, kdaj si si odmontiral pomožna koleščka iz kolesa? To se pa ne spomnim. To se pa ne spomniš. Verjetno si jih nisem sam. Tako da, ja. Ne, tega dogodka se ne spomnim. Se pa spomnim, da smo se še, malo smo bili že starejši, zmer prevezali s tistim štirikolesnikom, ker ni bil še na motor leta 90, ne. Smo se prevezali na kolesa in smo se podili s tistim. Tako da dostkrat tudi nismo zvozili kakšnih ovinkov in od tam sem se tudi naučil, kdaj malo lepš padeti v bistvu, da se zna zavaliti. Ok, ok. Klemen je postavil tudi vprašanje. Če se spomniš svojega najdaljšega šprinta in sicer ali pa na kateri dirki je bil tvoj najdaljši šprint? Če je bil res dolg, se ga verjetno ne spomnim, ker nisem zmagal. Ne? Ker če je predolg, te ponovat zmanjkajo moči in takrat se malo počasniš in pridejo mem tebe. Tako da, ja, res, kakšen dolg šprint se res ne spomnim. Mogoče je leta 2014 sem zmagal 3 etape na dirki po Kataloniji, da je bil en izmed šprintov in sicer, mislim, da v drugi etapi, ki sem imel prav majico vodilnega, dež je bil, ful je bilo mraz in takrat se spomnim, da sem štartal iz ene 10. pozicije, čist po svoji liniji, vsi so bili na levi strani, jaz sem šel na desni strani in takrat se spomnim, da je bilo mogoče to najdaljši šprint tak omembe vreden. Ok. Pa leta 2014 je bila tudi prva etapna zmaga za Slovenijo na Giro, v Trstu si jo osvojil. Zdaj, ko je že 5 let od takrat, kako jo zdaj podoživljaš, kakšni so spomini na njo? Ja, definitivno ti šprint ni bil najdaljši. Tam se mi je prikazala luknja in sem bil do zadnjega v zaveterju in sem se v bistvu izstrelil kot puščica tam po desni strani. Še vedno imam super spomine, lepe, sploh zabava. Po tistem, ko je sledila, ki je bila tudi v bistvu moja druga končana, uspešno končana 3-tedenska dirka. In ja, spomnim se, da se mi je takrat, ko sem prečkal ciljno črto, res odvalil kamen od srca, ker je bilo kar nekaj pritiska čez celo dirko. Šel sem kje kot kapetan, Marcel Kittel je sicer bil šprinter v prvih uvodnih etapah, ampak je kaj hitro zbolel in pol sem res lovil tisto zmago. Vedel sem, da sem bil vrhunsko pripravljen, da že prej v isti sezoni sem zmagal kar nekaj takih močnih dirk, in sem vedel, da če se mi sam mečkan sreče pokaže, da se mi poklop, da nav treba zabrenzati v šprintu, da lahko zmagam in res smo čakali vse do zadnjega. Če bi moral izbrati, katera 3-tedenska dirka ti najbolj všeč? Tour, Giro ali Vuelta? Ja, Tura še nisem vozil. Zdaj 7 let sem že v profesionalnem kolesar, še nisem doživel Tura. Upam, da ga drug let. Zdaj, če pa zbiram med Girom in Vuelto, pa lahko rečem, da ima Giro malo bolj poseben ambient, če lahko se tako izražam. Ima malo več čara. Ja, malo več čara. Sicer je dost težji in dost bolj brutaren, kar se tiče razmer vremenskih. Vemo, da maja sploh ta drug del Gira, ki pridemo v Alpe, v Dolomite, zna biti neugoden vreme, velik dežja, tudi sneg, mrz in to res začne dirko in jo naredi tudi tako, mogoče po spominu, ne toliko lepo, ampak na tiste lepe dni, ki so italijanski navijači, ki vemo, da so res zagreti ob cesti kilometre in kilometre, to ti pa ostane v spominu za lep čas. Verjamem tudi, da bo letošnja Vuelta ostala v spominu za kar nekaj časa, ne? Ja, siguren, nažalost ne po toliko lepih stvareh, ampak vsaj ne po zaključku, ne? Ampak ja, mi bo ostala, zato ker v bistvu sem bil toliko dober pripravljen, ker mislim, da še nikoli prej v karieri in sem se res igral na kolesu, kot vemo, šprinterji ne rabimo biti na gorske etape v spredju in kdaj sem tudi trpel, recimo, na teh gorskih etapah, sam, da sem jih zaključil med tem, ker leto sem imel res na gorskih etapah izlet, praktično na 110-120 pulza sem se vozil, gledal okolico v tistih pol težkih oziroma medium mountain stages, ne vem, ko bi to prevedel. Pol težki ja. Etapah sem bil pa eden izmed favoritov in
Res sem bil super pripravljen, tako da sem čakal na etapno zmago, ki se pa pol na koncu ni zgodilo, tudi zaradi padca sem zadnji teden zgrešil. Ja, takrat se spomnim, da sva z Martinom Hvastjo premlevala ta tvoj padec, ker sva ravno takrat debatirala o tem. Pa tudi Martin danes postavil vprašanje, in sicer, kako zelo težko ti je bilo, da nisi mogel na svetovno prvenstvo, kjer si bil dejansko v vlogi favorita? Ja, v bistvu prva mi je bila res Vuelta, ker sem bil sfokusiran na etapno zmago na Vuelti in po tistmu mi v bistvu ta svetovno prvenstvo ni bil tok, da bi rekel, da bi doma objokaval pa razmišljal, kaj bi bilo, če bi bilo. S tem, da jih je pa veliko pripomogel tudi res slabo vreme na tist dan svetovnega prvenstva, sem spremljal po televiziji, sem si rekel, dober, če že ne moram biti tam, naj oni trpijo, jaz sem doma na toplem. Ja, res je. Tisto vreme ni nikakor pripomoglo k ničemu, ja. Kako se počutiš v svojo ekipi, kako se razumete s fanti, je dobro? Vrhunsko. Mislim, da tako ekipo, kot je Mitchelton Scott, ki jo v bistvu naredijo sotekmovalci in osebje, ki je zaposleno v klubu, je res fantastično. Kadar grem na dirko, grem v bistvu k nek osnovno šolc, ki gre v šolo v naravi, vedno se veselim, veselim se družbe in ljudi, da jih vidim tam, da imamo različne pogovore z različnimi osebami, tako da imaš res ne tist, da bi rekel, da so sodelavci, ampak so dejansko prijatelji že. Kaj pa s slovenskimi fanti? Kako se razumete? Najbrž odlično. Tudi vrhunsko, ja. Mislim, da ja, jaz sem tudi tak človek, sem odprt in vedno vesel nekega pogovora, družbe in moram reči, da z vsemi slovenskimi fanti, ki se kar pogosto vidimo po dirkah, konec koncev nas je vsako leto več v profesionalizmu in ja, je lepo videti, da smo tudi tako med sabo v dobrih odnosih, da se izven dirk tudi kdaj potipkamo, pokličemo, ne, in če smo vsi, ki tu v bližini treniramo, gremo skupaj, kdaj se tudi odločimo, gremo skupaj na kakšne priprave, sploh zdaj zimske, tako da ja, taka družba je v bistvu ključ tudi do uspeha. Ne. Kaj pa psihična pripravljenost? Ja, omenila sva pripravljenost, torej trening z utežmi in pa vse te zimske, pa ostale priprave. Kaj pa psihična? Se tudi tako, kaj posebej pripravljaš? Siguran je psihična pripravljenost velik del pri vsakmu športniku na tem nivoju, ki smo mi. Ker vemo, da glava je, ne vem, vsaj po mojem mnenju nekih 40-50% vsega in če znaš ti v glavi premagati te meje, da jih postaviš malo više, kot misliš, da so, se da potrpeti malo del, mogoče čez kakšen klanc več prideš, lahko v šprintu malo bolj pritisneš. In siguran se tudi jaz ukvarjam, kar se tiče psihične pripravljenosti s strokovnjaki. Imam enega dobrega športnega psihologa, s katerim sodelujem že, mislim, da 2-3 leta. In kdaj te ljudje itak so nekako tako strokovno usposobljeni, da znajo postaviti vprašanje. Tudi če ti, jaz se spomnim, prijem sem še prvič, kaj sem rekel pismo, kva pa zdaj, sem nam sploh vedel povedati, kva hočemo, ne. Ampak on tako spele pogovor, te zmer vpraša pravilno stvar, da se znaš odpreti, da znaš prijeti do težave, v bistvu do teh zavor, ki jih imaš v glavi in pol jih z njegovo pomočjo probaš odstraniti oziroma vsaj mečken umiliti, da vse skup na koncu, da je performance boljši. Ne. Je morda s tem povezan tudi kakšen ritual pred tekmo, etapo? Včasih sem bil mečken vraževeren. Vem, se spomnim pred leti, sem zmer na štartni črti, smo stali na štartni črti. V cestnem kolesarstvu ni tako pomemben štart, kot recimo v gorcu, kar sem bil prej vajen. In se spomnim, sem zmer, kadar sem imel dobro tekmo, sem se prej hrbet malo tako pretegnil. Ne? In to sem delal kar nekaj časa, ampak pol tudi daj nisem naredil, pa sem še zmer lahko ali dobro odvozil ali celo zmagal. Tako da tudi tisti v vodo padali in zdaj dejansko nisem reževeren, nimam rituala, sam vem, da če vse naredim pred tekmo, tako sem si zamislil, če sem zdrav, če sem motiviran, bo tudi rezultat na vizostal. Da se malinkost vrnem nazaj, omenil si, da si bil letos res v top formi. Je kakšen poseben trening potreboval k temu ali kaj misliš, da se je pokloplo letos, da je res bil tisti top nivo?
Ja, leto sem malo eksperimentiral s to višino oziroma z višinskimi pripravami. Moram reči, da prejšnja leta sem že bil na nekih višinskih pripravah, ampak nikoli ne tako visok in vedno nekako z ekipo, ker vemo, pač v ekipi se moraš prilagajati neki skupini kolesarjev in doskrat mogoče narediš malenkost preveč in se pozna pol, če 14 nekaj moraš biti v formi, nisi, ne, ker se že mogoče zadnji teden trening kempa v formi. Tako da leto sem res rekel, probam prideti na mojo idealno težo, odločil sem se, grem na višino, da bom vse te moteče faktorje, ki so pač, kjer večino treningov narediš, in sključam in se res posvetim sam seb. In ja, sem preživel en mesec na višini, s tem, da sem šel vmes še na dirko po Poljski, in sem res treniral, tako kot sem si jaz zamislil, niti ne, tako kot so mi v klubu rekli, imamo tu trenerje tam, z mojim trenerjem Bojanem Ropretom sva se slišala že pred odhodom na te priprave in sem mu nekako povedal, kva mi manjka oziroma kva čutim, da moram narediti, da sem dober, in sva nekako naredila nek plan, ki je bil na konc res uspešen, vsaj kar se tiče forme. Dober, rezultat tega je, sta bile dve etapne zmage na Poljski, kar mogoče ne odseva vsega, kar smo pridobili tam v Livinju. Ampak ja, vemo, da v kolesarstvu, če si šprinter, se ti more poklopati marsikaj. Ne? Jaz tudi nimam nekega šprinterskega vlaka, da me vsak dan, kjer je šprint, pripeljajo na 170 metrov in pol pohodem. Ne? Se mi more od 5 km do cilja do 200 metrov do cilja vse idealno izteči, brez da zabrenzam, da naredim nekih dodatnih pospešvanj. In ja. Super. Kaj pa novosti pri opremi, recimo? Tudi to spremljaš, tudi to poskušaš nekako vpeljati k sebi, ali je to v bistvu povezano z tem, ko imate recimo ekipnega sponzorja? Dosti je povezan z ekipnimi sponzorji, moram reči, ampak mogoče te novitete, ki pridejo pri konkurenci, jih tudi te znamke oziroma te brendi, ki jih mi kot ekipa dobimo preko sponzorjev, se zelo hiter nekako ufurajo na isto valovno raven. Se pravi, če bo neka konkurenčna firma naredila nek dodatek ali pa spremenila, ne vem, menjalnik, feltne, da bodo tok pa tok hitrejše, lahko pričakujemo v 6 mesecih, bomo, da tudi naš brand imel to. Tako da, ja, sodelujemo zmer, saj recimo po moji strani, v naši ekipi imamo to srečo, da imamo močne opremljevalce in oni lahko sledijo temu trendu, ne, tehničnih izboljšav. Res pa je, da imamo tudi sami oddelek, imamo zaposlenega človeka v klubu, ki v bistvu skrbi in cele dneve je sam na internetu, brska raziskave, brska, ne vem, določene teste, kva deluje, kva ne, ker vemo, zdaj živimo v takem času, da je teh informacij na pretek in več kot 99% vseh informacij je doskrat napačnih, ker so pač marketniško usmerjene. Ne. Zdaj, kva pa dejansko deluje, je pa na tem v našemu človeku, da sproba in pol da nam. In če v neko stvar verjame, da najprej, ne vem, dvem, trem kolesarjem, ki so tudi mogoče malo bolj dovzetni do teh izboljšav oziroma jim ni v napoto. In ja, da pol še oni potrdijo, se nekako to da na vse kolesa in gremo naprej. Kaj meniš pa o bike fittingu? Videl sem, da si ga opravil. Kakšno je tvoje mnenje zdaj? Je bil to prvi bike fitting? Sklepam, da ne, no, ampak Ja, z bike fittingom sem se prvič spoznal v bistvu 2013, ko sem bil v moje prve leto v tujini, v bistvu v profesionalni ekipi. In tudi kle vidim, da se vsak let je nek trend izboljšal oziroma ne moramo reči, da tist, kar so 2013 rekel, to je pa lej, čist druga, je v teh, rečemo, 6-7 letih doskrat kontradiktorno, ne? Da tist, kar so takrat upevali, zdaj reče, boh nadaj. In jaz so vsake te novosti, bodi si v bike fittingu, v tehničnih izboljšavah, ali pa konc koncev tudi v treningu oziroma v načinu treninga, zmer malo z rezervo vzamem, sprobam, mogoče kakšne stvari niti ne sprobam, v katere ne verjamem, in isto je v bike fittingu. Ne? Zdaj, na srečo imamo tudi v Sloveniji dosti teh
poznavalcev, bikefitterjev in enemu res zaupam, za glih v imenih ne bi, ampak mislim, da se to da izvedeti. In ja, njemu zaupam, ker smo tudi se že tako odprej poznamo in vem, da je on naredil, ne vem, tok pa tok raziskav, da je nekaj na temu. In tudi zdaj že nekaj let skupaj sodelujeva in vidim recimo napredek. Ne? In če sem imel, ne vem, prej tako udobje na kolesu in po tistmo boljše, zakva ne bi šel nazaj čez en let, ne? In če imam kakšne težave, da malo spremenimo. Ja, mislim, da bike fitting je še zmer bolj pomemben, se mi zdi, kot neke, se pravi, daš 200 evrov za bike fitting, je boljša naložba kot 2000 evrov več za boljše kolo. Tle se naredi večja razlika, ne? Kolikor da si čist napačna pozicija na nekmu super duper kolesu. Da se kar navežem dalje. Kaj pa tvoje mnenje o wattmetrih, torej o powermetrih? Nekaj časa je bila tista novica, da jih nameravajo ukiniti. Kako se ti zanašaš na to, kako ti vidiš v bistvu dirkanje s powermetrom? Mislim to, da rečejo, da so jih mislili ukiniti, je to zame, če lahko, ne vem, ko bi se izrazil, malo bolj grš, bullshit, ne? Larifari. Larifari. Zato, ker eni gledajo v wattmetre, drugi ne, še zmer pa, če ti nis dost močen, da obračaš te vate, ki zmagovalec, nav zmagov, ne? In zdaj, to ukint je brez veze. Je pa res, da saj moj način treninga s prihodom wattmetra se je obrnil, kaj dan pa noč. Vem, takrat, dobro, itak sem je začel, enih 5 let sem bil brez wattmetra in v teh 5 letih sem bil še toliko mlad, še toliko naiven, lahko rečem, da niti nisem vedel, kva je puls, posledica česa, za kva, ne vem, kdaj lahko imam visok puls, kdaj ne, več treniram, nižji puls imam, to mi kdaj ni šlo v račun, ne. Če sem boljšim, ja, lažje šel, hitrej bom šel, ma kdaj se sto pol skuril. In s tem wattmetrom je pa spet taka stvar, da moraš sebe spoznati na vate, ne. Ne more ti en trener, ki mogoče živi 3000 km preč, ti plan treninga, napisati glede na enega testa, ki so ga naredil januarja na pripravah, take laktate na teh vatih, ki si jih tam dosegel, jih mogoče navš maje dosegel. Boš lahko veliko premalo treniral, ne? Ali pa preveč. In jaz sem res nek tak, sam svoj trener, s pomočjo Ropreta, ki se slišva na dnevni ravni in me ne delamo testov, ne delamo si ne merimo laktata in tako naprej, ampak res se nekako zanašamo po občutku, že toliko časa sem kolesar, da vem približen, kakšne vate moram novembra obračati in kakšne junija in koliko moram imeti kil in nekako probaš to spelati. Ne. Mihael je postavil tudi eno vprašanje, zanimivo, kakšen pa je bil prehod iz mountain bike na cestno kolo pri tebi in kako si ga recimo ti občutil, kaj se je spremenilo? Ja, mountain bike pa cestno kolo, vsaj kar se tiče tekmovanja, sta čist različna športa. Največ, kar je bilo pri meni težav, je bila ta vožnja v grupi, distanca tudi, ne, vemo, mountain bike, uro pa pol, konc dirke, na cesti po uri pa pol greš prvič sad, po domač povedan. In ja, lahko rečem, da čist drugačna športa, s tem, da še zmer dost veliko mountain bike-a ukomponiram v moj trening, zato ker mislim, da na mountain bike-u so še zmer neke take prvine, ki jih lahko s pridom izkoriščas na cesti. Zdaj, če bi pa preveč bil na mountain bike-u, pa sigurno ni dober, ne? Ker še zmer rabeš imeti ta lep obrat, biti navajen cestnega kolesa in tako naprej. Vedno poskusim navezati na prejšnje epizode in ena je bila, ko sem z Markotom Džalotom govoril o tem, kako je delo v ekipi. In sva takrat govorila o tem, da včasih tekmovalci, ko pridete na cilj z 200 pulza ali podobno, da niste najboljše volje. Si kdaj morda tudi ti pokazal to slabo voljo do svojega svanjorja? Ma ja, siguren, se je že to zgodil. Sicer jaz vedno tudi ne glede na to, koliko sem utrujen, koliko sem iz sebe, če lahko tako rečem, sem zmer nekako kulturen in se takrat raje omaknem, ne rečem nikoli nobene take besede, za katero bi mi bilo žal. Je pa res, da, ne vem, če sem razočaran, pa to doskrat se sploh ne ostavim pri svonju, mi rečemo, okay. Se pravi pri maserju. Grem sam mem, rečem, sam kje bus mi pokaže, že ve, koliko je ura in grem po svojo bus pod hladen tuš.
Okay. Kdo recimo bi pa bil tvoj idol v kolesarstvu? Ali pa ne v kolesarstvu, kakorkoli. Ja, v bistvu ti idoli se spreminjajo, ne? Ker si star 15 let, pa ker še v bistvu ni z prve dirke doživel, so drugi idoli, ki zdaj po 30, po, v bistvu pri mojih 31 letih, ki so mogoče tudi kakšni idoli zmagali 7-krat tur, ne? Pa danes ne smemo praktično omeniti. Vem, da mi je bil Lance Armstrong, pač en tak primer, ki sem njegovo knjigo bral in me je toliko potegnil, da še leta 2013 ali 2012, nekdaj je takrat šel na tiste opera, sem verjel, da on pa je bil res talent, ne vem, je bil res nekaj specialnega od vseh ostalih. Ne. In takrat sem pol malo zgubil ta čar otroški, da verjamaš v neke idole. Me pa zmer nekako privlačijo športniki, predvsem športniki ali pa tudi poslovni ljudje, ki imajo neko karizmo, ki niso samo uspešni v svojemu poslu, ampak pač kot ljudje na splošno in kaj, da jih imajo ljudje radi. Ne vem, velik dokumentarcev sem pogledal od Mohameda Alija, mi je ena taka persona, ki mu ni bil pomemben sam denar, pa ni mu bilo pomemben sam on, ampak je delal nekako na svoji rasi. Ne, takrat so bili drugačni. Ja, ja. Super, super. Tako, sedel sem tudi z Laurom Žiberno, kjer sva govorila o antidopingu, pa sedaj morda, ko si ti na drugi strani, kako ti dojemaš to z biološkim potnim listom? Ti to vzame veliko časa, te to v narekovajih obremenjuje v določenih pogledih, kako si ti to sprejel? Ne, jaz sem to sprejel kot pač del službe, zaenkrat, če nimam mis test, tako da sem nekako po regalcih, kar se tiče teh mojih verabavcev, vedno tudi tako, recimo konc sezone, recimo, ko vemo, da se takrat kolesari malo sprostimo, ne, in je mogoče kdaj kakšna zabava, kjek se zavleče pozno v noč in pol prespim, kje je darget, ki bo sprva nisem mislil. Imam kar nekako neko biološko uro pri sebi, nek v podzavesti je, da se zbudim, ne vem, 10 minut do tiste moje ure, kjer imam naštimano, da nekje spim in prestavim. Tako prav, ne vem, že doskrat se mi to zgodilo, ne vem, vsaj dvakrat, vsak let, konc sezone, ne, da se zbudim v 5 zjutraj, pa uj, nisem prestavil Adamsa, ne, in takrat prestavim. Tako da, ja, jaz mislim, da bi lahko celo res dal pravil, da ni tudi tistih 5 ali 6 ur čez noč, ki jih kao imamo, ne, da nas smejo prideti. Jaz mislim, da bi mogli še to odpreti, pač enkrat bodo kakšnega zbudili malo večkrat, ampak ga je gotov ne za ston, ne, ker če nek človek je malo sumljiv, pa da ga večkrat kontrolirajo tudi v neprimernih urah, upam, da ga je dobil, če tako se izrazim. Tako da ja, jaz podpiram, je pa res, da vidim kle, se da še majčkan izboljšati cel sistem. Ok. Kaj te čaka v naslednjem letu? Že lahko narediva kakšne napovedi? Lahko kaj poveva? Ja, zelo podoben plan bo v bistvu k letos. Vsaj ta začeten plan sem že dobil od športnih direktorjev in začnemo v Valenci, tako kot tudi letos. Potem sledi dirka po Združenih Arabskih Emiratih. To dirko se vedno zelo veselim, čeprav je mogoče saj zdaj, kaj 7 dni traja, 7 etap, mogoče malo prelahka, ker je res sama ravnina. Ne? Imamo 2 gorske etape, ostalo 5 dni se pa voziš tam na 100 pul za popuščavi, čaka šprint in tisti šprinti so res najbolj nevarni od vseh šprintov cel let, ker so vsi sveži, vsak misel, ki se dobro počil v zadnjih 5 kilometrih, da bo lahko tudi on šprinta in kar naenkrat imaš, ne vem, 75 na uro po ravni cesti, na 8 pasovnici, en čez drugega in je res nevarno. Ampak ima tak nek poseben čar, tudi vedno dobro vreme, ki vemo, februarja v Evropi zna zagodeti kakšna kaplja ali pa tudi mraz, tudi v Španiji. Potem sledi San Remo, Parisnica še prej, klasike po kockah, pol pa malo počitka. Probo bom jaz spet na višino kakšen mesec, tam aprila, maja. Dirka po Sloveniji imam tudi v načrtu, še pred dirko po Švici se mi zdi, ali pa Dauphiné, zdaj sem malo pozabil, sta isti termin. In upam, da na tur, ne. Upaš na tur. Ja, zdaj okay. Že
dve leti, tri leta mi nekako obljubljajo, zdaj drug let sem nekako spet mentalno pripravljen, da bom julija v Franciji. Super, jaz ti želim vse dobro pri tem. Pri koncu sva, bilo jih je najbrž kar nekaj, kateri pa je vseeno morda tisti ultimativni coffee ride, torej, da si šel nekam, se odpeljal na kavo, ti je ostalo tako v spominu, da bi to še stokrat ponovil, ker je bilo res tako lepo. Čist iskreno, kdaj, če sem v Sloveniji, tako sred leta, se pravi, ne vem, par mesecov sem po dirkah, na pripravah in tako naprej, in pol nek konc prvega dela sezone, se zgodi, da pridem, se pravi, doskrat se je zgodil še prej, po Giro sem bil enih 2-3 tedne v Sloveniji in se spomnim, da takrat pol pokličem vse te moje prijatelje iz prejšnjih let, smo še skup trenirali, kao gremo mal coffee ride, ne, in se pol ustavimo in začneš en kapučino, drug kapučino, pa pol prešaltamo na pirček in na koncu moraš poklicati enega, da te prijeskat. To je tak moj ultimativen coffee ride. Še ena morda zahvala, povabilo ali pa kakšna misel za poslušalce, karkoli, kar ti pade na pamet. Noč, jaz smer pravim tako, ne, kolesarstvo je tak težek šport, kaj veliko drekanja in vsega, ampak če resno uživaš v temu, pust, ne je takrat na kolo, dobro, profesionalci to ne poslušati, oni vejo, da morajo. V glavnem, sam to, da si vesel na kolesu, ne, ker zato imamo kolo, kolesa danes nimamo več, da priješ iz A točke do B točke, vsaj večina ne, ampak imamo zato, da uživamo. Super, najlepša hvala, Luka. Hvala tudi vam. Luki, še enkrat najlepša hvala za kranjsko klobaso in pivo. Mi se ponovno slišimo prihodnji petek. Coffee Ride je na voljo na skoraj vseh podcast platformah. Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify, Anchor in na 3x2.coffeeride.com.